Pozor! Pozdravljeni, ime mi je Miha. Tako so me krstili, tudi mama me kliče tako. A pravi prijatelji me kličijo Mihi. Pokliči me tudi ti, postaniva prijatelja. Mati Zinka, Štefan, konziljere Srečko, Janez, Melita in ostala elita, lepo pozdravljeni. Pozdravljam tudi vse, ki jih pravkar nisem naštel. Z Rokom, ki je nocoj na vratih diska toplovod, kjer nadomešča vun in not bacitelja Cireja, vas lepo pozdravljava. Bodite danes za spremembo trezni, nenapohani, premišljeni in nežni, kajti tema je težka, kot je kot Šalamunove gobice, težko, v božjo mater, tole leto. Svetu se meša, vse se nam dogaja hkrati, pa to je zazjokat. Pandemija virusa, pandemija vseh mogočih radikalizmov in kretenizmov. In danes mimo tega, kar se je včeraj zgodilo v našem bivšem cesarskem mestu, na Dunaju nekako ne moremo. Pa pred kratkim v Franciji, v Nici in tako naprej. Ne bi bilo prav, da smo tiho, čeprav si moram vam priznati na cel kup vprašanj. Sploh ne znam odgovoriti. Pravzaprav, v 16 letih toplovoda še nikdar nisem imel tako malo pojma, kaj naj si mislim, kot ga imam nocoj. Zato vas prosim, rutim, cenjene in spoštovani, da mi pomagate dognati. Kaj ne zdaj storimo s še enim pojavom, ki odstopa od normalnosti neke centralne Evrope, ki smo jo živeli še slabo leto nazaj? Verski terorizem ali pa islamski terorizem. Ok, namenoma sem pustil verski, ker dopuščam možnost. Pustimo stat, kako možnost dopuščam, da ne zapeljem že v štartu tele debate na čudna stran potka. Skratka, kot kaže, zdaj obstaja realna možnost, da vas na ulicah evropskih mest en nagabarite svojega boga, sklicujoč se 20-letni smrkavec začne obstreljevati z nekim avtomatskim orožjem ali pa da vas dekapitira s kuhinskim nožem. Samo še tega nam je falilo. In gremo. Pomagajmo si tole nekako razumeti, spraviti v nek kontekst, poiskati kako zanimivo korelacijo s preteklo, polpreteklo zgodovino z našo sedanjostjo. Kako razmišljate o tem verskoblaznem terorizmu? Zakaj se nam dogaja? Zakaj se nam morda dogaja prav sedaj? Kaj smo naredili narobe, da se nam dogaja in seveda, kaj naj storimo, da se bo nehalo dogajati? Lojtra toplovod, če tvitate, 01475-2202, če raje, kot je prav in kot je Bogu najbolj povšeči, govorite v eter. Zanimivo, da je prva ideja na Twitterju, potem ko sem priobčil, zakaj bo nocojšnji oddaj šlo, pripozela izpod prstov najbolj notoričnega inženirja naše očetnjave, doktorja Žige Turka, ki je namignil, da potrebujemo Martina Krpana. Ne? Kako je bilo že to, da bo Brdavsov podstavil svoj kij, da se mu meč zarije v tisto mahko lipovino, pa da mu reče, kako je že bilo, da ne izmoli očenašek ali dva, ker se mu mudi domov za peč, kjer ga čaka stara mati. Ok, lepa zgodba. Čeprav na tem mestu resnično dvomim, da je ta biblična zob za zob oko za oko prava smer, glede na to, kaj je Martin, ki je angliško sotovoril, storil potem, ko se je tujerodni in tuje verni Brdavs pomenil svojim bogom. Tekst ni pojasnil, so pa ilustracije pokazali. Ampak to so pravljice, ne? V Nici, na Dunaju in drugod se dogaja, kar se dogaja. Zakaj se nam dogaja? Kaj smo naredili narobe, da se nam dogaja? In kaj naj mi storimo, da se bo nehalo dogajati? In seveda, kaj lahko sledi? Ne? Ti pojavi, da si ravno nemara ne predstavljajo neke objektivne nevarnosti zame in za vas v taki statistični maniri, da bi se bilo treba panično bati česarkoli, bodo zagotovo
zarolali stanje duha v kako zanimivo in predvsem bizarno smer. Ampak ne želim pomikati v eno ali drugo stran. Povejte vi, nič ena, 475-2202. Dober večer, kdo bo prvi? Ja, jaz sem že tla. Vi ste tla, jaz sem pa tudi tla. In tla je... No, prav, zbistrca sem jaz, zbistrca Otmar. Živjo. Otmar. Živjo, Mihi. Lej, men se tako nagnusno to zdi, a veš, to dejanje in tako naprej. Vsem se nam zdi, ne? Tukaj smo si enotni. Ampak dajva kar povrsti, zakaj se nam dogaja? Ma, zakaj se nam dogaja? Ma, že davno tega je bilo, ma rečmo to, manda 15 let nazaj, da bo, ne vem, da bo islam osvojil Evropo. Ok. Na tak način, lej, na tak način verjetno ne bojo uspeli. Lej. Ker mi jih ignoriramo... Odkud vam ta ideja, kdo je to povedal? Vprašal sem vas, zakaj se nam to dogaja. A zakaj se nam to dogaja? Ja, to je bilo vprašanje. Ma zato, ker smo mi, a veš kako, mi smo bolj civilizirana družba, oni so malo zadej, a zastopeš, ja. In oni bi radi, ne vem, po eni strani spoh ne vem, kaj bi radi. Vem pa, da so bili pritiski iz Amerike, iz ne vem, odkot, a zastopeš, ja. Na njih, pa sankcije, pa tako naprej. In zdaj, jaz mislim, da so to eni povračilni udarci. Ok. Kaj ne storimo, da se bo to nehalo dogajati? Lej, jaz sem star 55 let, a veš, sem pripravljen tudi, a veš, prijeti za orožje, pa kontraudart. Sam vem, da to nima smisla. Nima smisla. A veš, ker če bomo mi kontra udarili, potem bojo oni spet nazaj udarili, pa tako naprej. In s temo namo resni nači. Okay. Ma jih je treba drugač jih je treba umiriti. Sam za enkrat, če nismo najdeli načina, ne vem, a so to kakšne sankcije, a je to v hrani, ali kako, jaz ne vem. Ok, pa se vam zdi, da smo recimo na nek način, da obstaja kakšna soodgovornost naša za vse to, kar se je zgodilo, ne da bi se zdaj posuvali s pepelom, ampak... Ma mislim, da ja. Da takrat, kad so se dol dogajali gune določene stvari, a veš, med njihovimi stvarmi, a veš, Afganistan, uno, tretje in tako naprej, a ne? Ja, mislim, da smo tudi, ma rečmo Evropa določeno, ne, Amerika pa izredno, a veš. Ma ker smo jih trle in zatirali in tako naprej in oni nam zdaj to vračajo. Ok. Otmar, najlepša hvala. Hvala tebi, Mihi. Živjo. Ok, kaj počne nocojšnji toplovod? Nič 1-475-2202. Komentiramo nedavne dogodke vezane na... versko blazni oziroma islamski terorizem. Sprašujemo se, zakaj se nam to dogaja, kaj se sploh dogaja, kaj smo naredili narobe, da se nam dogaja, kaj naj storimo, da se bo to nehalo dogajati in seveda, kaj vse lahko temu sledi, ker verjetno dekapitacija s kuhinskim nožem ni edina stvar, ki bi se jebali, če se bo to dogajalo. Dobar večer. Dobar večer, klepo. Jože iz Okolice, Murske Sobote, trenutno pa iz Avstrije. Jože, živjo. Kako je v Avstriji? Pa, mirno, vse je mirno. Vaš kancler oziroma kancler Kurz se je na zanimiv način odzval, ne? Ja. Ste slišali, kaj je povedal? Ja.
malo morajo politiki svoje povedati. Ne? Ja. Ampak je na zanimiv način povedal, ne? Ja, da se ne bo pustil, ne? Ne, rekel je tudi to, ne? Naš sovražnik, islamski terorizem ne želi povzročiti smrti in bolečine, temveč želi razdeliti našo družbo. Ja. Jaz moram tako povedati, ker to nek normalen človek tega zihaj ne naredil, ne? Ok, ampak zakaj pa se po vašem mnenju to dogaja? Kaj pa jim, to so, ne vem, kakaj navodila, ali kaj tazga, kaj pa jim. Mogoče tudi kakaj fovšarija, ne, da Evropi preveč dobro gre, ne? Fovšarija, da Evropi preveč dobro gre, je vaša ideja. Ja, to je tudi, ne. Ok. Kaj smo pa mi, recimo, naredili narobe, da se nam to dogaja? Mogoče tudi, da se dol preveč mešamo dol tam, ker oni imajo vojne, ne? Uh-huh. Se mi umešavamo preveč tam dol, ne, tam, ker oni imajo. Ne. Mislim, tako lahko rečeš, cel svet se meša dol, ne? A vas je strah? V Ameriko. Ja, čemu bi me bilo strah? Ja, ne vem, razmišljam. Jaz pravim tako, če ti osvojem bo šel, če ne, pa boš ostal, ne, zdaj, kaj se bo pa zgodil, pa noben ne ve naprej. Ja, kaj se pa lahko zgodi, ne? Ja. Kako recimo lahko take zgodbe, kako lahko take zgodbe destabilizirajo našo družbo? Kakšen učinek imajo lahko? Problem je to, ko pa, ne vem, če lahko prije, če saj, da ne verjameš več, mislim, v družbi. Drugim ljudem pa lahko prije, da ne verjameš, ne, drugim, ko bi ne rekel. Komu, zakaj na podlagi tega ne bi verili drugim? Tega ne razumem. Drugim, ne vem, ob se vrtim izrazu. Jaz so mi smo Slovenci, Avstrijci, jaz smo, ne vem, tem tudi blokval, ne vem, ko bi ne rekel. Aha, ne veste, kako bi povedali? Ja, to, mislim, ne vem, da zrupaš pa več ljudi, ne, če stvar bo tako prišlo, ne. Ja, da se boš začel izogibati teh drugim nacijam, kako bi ne rekel, ne, drugim. Da smo, ne, kaj so teli muslimani, ali kaj smo že oni, ne. Ja, želite povedati, da bo verjetno... Še večja razdelitev bo, ne, rečemo, katoličani, muslimani, pa to, pa... Ja, še večja razdelitev. Ja, pa mogoče pa eskalacija nacionalizma, pa kaj se še lahko zgodi vsled takih dogodkov? Ja, sovraštvo, ne, med sabo, ne. Sovraštvo med sabo. Ja, ne, ne. Če vsak ima pa svoje mišljenje, ker nikoli ne veš, kje te kaj čaka, ne. Nikoli ne veš, v bistvu, človeka v glavo ne vidiš, kaj ti lahko naredi, ne. Ok. Jože, najlepša hvala. Ja, ni za kaj. Vse je šlo. Jože, hvala. Nič 1-475-2202 komentiramo nedavne dogodke versko-blaznega terorizma in se sprašujemo, zakaj se nam dogaja, kaj smo naredili narobe, da se nam dogaja, kaj ne storimo, da se bo to nehalo dogajati in kaj vse temu lahko sledi. Twitter zanimive ideje Matej naprimer relativizira, pravi tisto klasično, sej so vse vere sejale teror v svoji zgodovini in nobena se ni kaj pretirano trudila za asimilacijo, ne vem, ni enostavno, mlad človek hitro pade pod napačen vpliv, se spomniš romana Alamut, to je podobno. Hashtag toplovod. Ja, je podobno, ampak kot Alamuta, ki sicer fikcijska zgodba, par sto let naprej so verstvo v kulturi Evrope intimna in svobodna izbira in nekako ločena od države in torej od direktnih sredstev kakršnega koli terorja, vplivajo seveda posredno, oblikujejo našo kulturo v dobrem in slabem, to zagotovo, ampak ko se začnejo pa preveč umešavati, imamo pa tukaj varovalke ali pa poči, tako kot je na Poljskem, ampak tisto je druga zgodba, drugega boga, ki ne mara, ni tako velik. Nič 1-475-2202 ali pač. Dobar večer. Dobar večer, Miha. Živjo. Blaž tule. Blaž živjo. Jaz sem toto šoko, tako ste vi prej rekli, že tako daje, da je nekaj tako blizu nas, se to zgodilo. Ampak ko razmišljam, se mi zdi, da mogoče se to dogaja že čez celotno zgodovino, samo mogoče tega se ni upevalo. Se, po moje je to nek procentni račun, ko bo vedno en odstotek ljudi pač nekot odstopo, ne, tudi v tej smeri.
Ampak, ampak ja. Zakaj ste začeli zgodovino? Nisem načeloma, moramo razumeti zgodovino, da bi lahko neko bolj realno pogledali prihodnost, ne? Ali pa sedanjost, da bi lahko razumeli. Ja, ampak s katerim delom zgodovine bomo začeli? Ne vem, s 30-letno vojno med katoliki in protestanti, ali s križarskimi pohodi, ali z južnoameriškim in srednjoameriškim in severnoameriškim genocidom, s katerim delom? A recimo, od Kristusovega štetja dalje, ne? Od sodobnega časa, recimo. Ne? Ok. Če, mislim, to zdaj sem karikiram, recimo, se mi zdi, da vedno se je najdo nek plaznež, če bilo kjerem koncu sveta, ko je pač najedo tako neumnost, ko je ne, da zdaj včeti cavt na Dunaju, recimo. In po moje, je pa spet, tako ste vi enkrat dejal, ne? Zakaj? Pa glih na Dunaju, pa je po moje tudi resnica nekje vmes. Na eni strani bojo teoretiki zarote rekli, da je mogoče to vse skup ena, rečma, naštimalka, da hočejo ljudi še zelo tej koroni malo. Joj, pa ne, kaj če bi poskusila tole razložiti s čim drugim, kot še z eno teorijo zarote in da je šlo za neko naštimalko varnostno obveščevalnih služb in tako naprej, tako, ne? Ali pa je to čist ločena zgodba. Ali pa ne, odlično, se oproščam, ker vas prekinjam. Kaj pa, recimo, zakaj bi pa to lahko bila naštimalka, oziroma komu tak dogodek lahko pride prav hudičevo prav? Zdaj smo v takem času, ko se mi zdi, da nas skos nekaj bombardirajo in nas in smo doma, ne? Ja. Smo v strahu, kaj bo, če se okužimo, kaj pa čist njesta procent, ko bomo umrli zaradi, ne vem, odpovedi oziroma zalitja pljuč, recimo, ne? In potem še ta menega sromaka napade pa postreli ob glavi prvo v Franciji, potem v Avstriji. Okay. Smo čisti sebe preplašeni v tej smeri. In? V drugi smeri pa je to nek dogodek, ko pa... Ne, pa greva nadaljevati v tej smeri. Začeli ste z odličnim izrazom naštimalka. Ne, kdo bi to naštimal in zakaj bi to naštimal? Oziroma, včasih so pa kake stvari, se jim reče... Tudi lahko taka reči, prikladna naključja, ne, ali pa... Doskrat je kaj na ključ, ne? Doskrat je kaj na ključ, doskrat tudi ni. Ampak jaz mislim, v vsakem primeru neka naštimalka je že... Če je, ok, ampak zakaj bi bila naštimalka? Rekla, to, kadar sumite, da je nekaj naštimalka, morate vedeti, zakaj bi to bila naštimalka. Sicer nima nobenega smisla. Veste, vi želite nekaj doseči, ne? Greva se vprašati. Ja. Vi želite nekaj doseči in nekaj naštimate. Ja. Zdaj, vi ste začeli z naštimalko, zdaj pa razpelite. Tako. Jaz imam že par idej, ampak jih ne smem z vami deliti, ker vas zavajam. Štekam. Ja. Naštimalka je recimo neka pretveza, da je v bistvu nedirektna narejta fama glavni razlog, da se je to naredilo. Ne? Čekaj, ne razumem vas. Ok, a se skušava vprašati drugače, komu bo to recimo prav prišlo? Ja. Hm. Je tako, ne? Sigurno, če je islamska država rekla takoj, ok, to smo mi, je lahko zdaj ena krinka, kar bo zatem prišlo, da bomo zdaj začeli spoštovati. Zanimiva mi je stvar, ko jaz res ne vem, kaj bi radi s tem dosegli. Ne? Zakaj na tak način opominjati ljudi, da ste tam, pa da ste pomembni? Pa da iščete pravico. Če mislim, da v Evropi nam je vsem lepo. Ne? Ja, je dobro poskrbljen za neko raznolikost. Ja, zakaj nam je pa v Evropi lepo? Ja, mislim, da tako, ko je tu neka homogenost narodov, smo lahko vzor drugemu svetu, kako smo po strpnosti, pa po neki, ajde, mogoče ne po kolektivni zavesti, ampak, da se, smo prijatelji, sosedi, recimo tle, jaz imam sosedi vseh nacij, pa vsi se razumemo, da vanj se gledo ne gleda, vsi obsojamo tako stvar. Ne? Ja, mogoče se pa zdaj ne boste več tako lepo gledali. Pa to sigurno, da ne. Ste prepričani? Da ne. Ker mislim, da je to ta odlika. Predvsem tu Slovenije, po moje tudi Avstrije, ampak ne, vsakem posamezniku je mogoče
to bi mogel kak korak biti naprej, da bi tudi te ljudje mogoče se začeli, ne vem, usposabljati ali pa. Ok. Blaž, najlepša hvala. Ja. Lep pozdrav, lahko noč. Živjo. Mal je v neskladju sam s seboj, Blaž najprej sumi na štimalko, potem je ne zna pojasniti, potem pa pravi, da to sploh ne more na slab način vplivati na našo družbeno-politično realnost. Nič 1-475-2202 komentiramo versko blazni terorizem, ki smo mu priča zadnje dni po Evropi včeraj na Dunaju z vprašanji, zakaj se nam dogaja, kaj smo naredili narobe, kaj naj storimo, da se bo nehalo dogajati in kaj temu lahko sledi, povsem praktično družbeno-politično vprašanje. Dober večer. Dobro večer, Dijak Bruno iz Dolenja po telefonu. Bravo. Dijak Bruno. No, po mojem mnenju bi najprej se dotaknil te osnove terorizma. V bistvu. Kaj sploh je terorizem? Ja, terorizem je dejanje zatiranih, torej vedno dejanje, ki ga izvaja neka zatirana skupina okay. v družbi. Dijak... Torej, pomembne so pa tri stvari, ki po moje prestoji se upadajo, da smo pri tej situaciji, kjer smo danes. Torej, prva stvar, napredek Zahoda, pojav feminizma in visok standard, ki ga torej, Zahod danes živi, potem drugi dejavnik... Bruno, stop, ne mi zdaj bezlad s to vašo teorijo. Dajte mi povedati, kako napredek v Evropi... Ja, čist praktično, pravzaprav. Da povem, oni na nek način ne živijo takega standarda, kot ga živimo mi. Oni... V demokraciji, v kapitalističnih državah. In tudi naše države pravzaprav so jasno v ustavi ločene od religij, od verskih skupnosti. In oni pa tega standarda v bistvu ne poznajo. In zato se počutijo zatirane. Potem pa imamo tudi splošno radikalizacijo današnjega časa. Ok, kaj pa, omenili ste feminizem, to me zanima. Kaj ima feminizem s tem? Ja, se prav dobro vemo, da islamska religija ne priznava toliko pravic ženskam, kot seveda zahodni svet. Ok. V tem kontekstu, seveda, v tem kontekstu, da so pri nas verske skupnosti, predvsem krščanska vera, jasno in striktno ločene od državnih organov, tam pa dejansko je verski voditelji vladajo tudi na nivoju države in zato ne pride do te splošne emancipacije žensk. Ok. Ampak še vedno si nisva odgovorila na vprašanje, zakaj se nam to dogaja. Ja. Oni se pravzaprav počutijo zaostajoče v tem zgodovinskem razvoju, ker niso dosegli tega standarda, ki ga dosega danes Zahod. Ampak to je samo eden dejavnik, potem pa sem že omenil. Ampak to drži? Vi zdaj te ljudi in to mentaliteto predstavljate kot ljudi iz jame, ki niso brali zgodovinskih čitanj, ki ne vedo, da se je nam zgodil tisočletni srednji vek, da se je potem zgodilo en cel kup giban na čelu z razsvetljenstvom in vsem ostalim, kar je vodilo v naše današnje standarde, ki uokvirajo našo odprto in svobodno družbo. Seveda vzhod je jasno mišljeno in tudi filozofsko ločen od Zahoda. Predvsem to. Ne ravno, da zaostaje v zgodovinskem kontekstu, ampak predvsem daleč so svojimi vrednotami od nas, od naših vrednot, razlikuje vse, sem to. In mi se moramo naučiti se upadati v neki skupni Evropi s temi vrednotami. In dokler tega stane, ne bomo vzpostavili in ga dosegli, mislim, da ni nekaj... Ampak kako? Imate kako idejo? Kaj to pomeni se upadati z vrednotami? To prvič slišim ta... Dialoga med verami, po mojem mnenju, nikoli samega dialoga med konkretnimi verami ne bo. Lahko pa se potrudimo vzpostaviti dialog s pomočjo solidarnosti na nivoju držav. Torej, sedaj vidimo v tem konfliktu ta spor in zaostrovanje tega konflikta med Turčijo in med Francijo, zaradi Charlie Hebdoja. In če bi te državi skupni svoji dobri politiki pripomogli, bi se po mojem mnenju tudi kakšen napad manj zgodil, seveda. Ker tudi države svojo jasno politiko lahko vodijo ljudi preko medijev, da se potem tudi dogajajo take stvari. Dijak Bruno, a so lahko praktično? Zdaj, ja. Ok, ne, recimo, da je bil zadnji povod za tole, je bil pač spet zaplet Charlie Hebdojem, ne? Ja. In seveda s tisto Macronovo izjavo, da je to pač prakticiranje svobode govora v Franciji, pa je potem turški premier ven padel in zgodilo se je, kar se je pač zgodilo, ampak kako bi moral, pa po vašem mnenju, francoski predsednik odreagirati
Zagotovo ne tako populistično, pa smo pravzaprav spet tam z teh tipih populističnih politikov, kar pa pravzaprav ne bi smela biti gospod Erdogan in Macron. Ja, ampak kje ga je po vašem mnenju pobiksal vsebinsko Macron? Zagotovo s to retoriko, mogoče malo preveč nestrpno za muslimanov. Na splošno vseh muslimanov v Franciji, ker mi se moramo zavedati, da terorizem kot sam ni problem vseh muslimanov in tudi vseh krščanov, ampak gre za neko radikalizirano ožjo skupino znotraj te celotne verske skupnosti. Ok, Bruno, nabriti ste z idejami. Kaj nam je potem storiti, da se to neha dogajati? Ja, po moje, če gremo čisto praktično gledati, voliti takšno svojo prihodnost, torej voliti takšne politike, ki si bodo prizadevali za neko splošno stanje blagobita med temi državami. V bistvu pa ne med verskimi skupnosti, ker to je nemogoče doseči, ampak saj med državami, ker potem ne bo prišlo do takšnih terorizmov znotraj samo določenih držav. Bruno, vi boste odličen politik. Dajte biti konkretni. Ja, vse sem bil pravzaprav konkretni. Volite treba take politike, da bodo poskrbeli za to. Volite treba politike, da bodo poskrbeli za to. Vse to je edino. To je pa imate kako idejo, kako bi lahko poskrbeli za to, ne? Ja. Ali čakate, da vam jo politik na pladno prinese, ker vam jo jutri bo, ne? Danes je že nek Italijan predlagal nek skupen, bom rekel, patriotski zakonski svežen. To zgodbo poznamo Združenih držav Amerike. Ja. Pojutrišnjem... Ja, vemo, da niso vsi dovolj informirani predvsem o tem dogajanju. Vemo, da tudi so tu posebna verska čustva, ki vplivajo na razsodnost ljudi. Ok. Dijak Bruno, najlepša hvala. Hvala tudi vam. Svijenje. Nasvidenje. Odlični ste, itak je najbrž je odličen. Ampak lepo je slišati dijake v toplovodu na valu 202, ki so bili ob njegovem spočetju praktično rojeni. Nič 1-475-2202 govorimo o verskoblaznem terorizmu, ki smo mu pričali v teh dneh po Evropi in se sprašujemo, zakaj se nam dogaja, kaj smo naredili narobe in kaj ne storimo, da se bo to nehalo dogajati in kaj vse lahko tem dogodkom sledi. Nič 1-475-2202. Dobar večer. Dobar večer. S kom govorim? Vida pri telefonu. Vida živjo. Vida, lahko, ker ste Vida, preberem... Imam eno vprašanje najprej. Ja. Zakaj pa ti pišeš arabske številke? To je moje vprašanje na komentarne zadnjaštva arabske civilizacije. Razumem, ne? Sej niso samo številke... Še kaj drugega. To, kar so nam podarili, ampak še kaj drugega in pač... ne? Ja, to je takole, ne? To je malo neposrečena primerjava. Ampak, ok, naj velja. Vida, kakšno je vaše videnje? Tako, ne? Da če tam takole malo pogledamo po kakšnih takih tekstih, recimo bolj mističnih, imamo tudi vprašanje, daj bojo kamele pele na Renu. Ampak lahko razumemo to kot neke civilizacijske spremembe. To bi bilo tudi lahko eno izhodišče, ne, ki se je neprijetno za nas. Ampak lahko se nam zgodi tako, kot se je tudi vsem ostalim narodom in civilizacijam. Stvar je namreč o tem, ne, da smo imeli Evropejci eno obdobje kolonizacije. En odličen profesor Stane Južnič je napisal knjigo o evropocentrizmu. Ker smo vse posod delili svoje nauke, načine življenja in še vse, kar je zraven sodilo, ne. Ampak so zadeve se znajo včasih potem tekom časa tudi obrniti, ne. In zvedo, da se zdaj pač malo obračajo, ker tudi ostali narodi postajajo, rekla, v nekem smislu, hočejo svoj prostor pod soncem, ne.
Ampak to bi bilo mogoče tako malo kot vod za razmišljanje, da če hočemo mi te probleme rešiti, to je res verski fanatizem. Ampak v korono kot takem, v teh ajetih, ki so zapisani, tega ni. To je eno odpadna veja islama. S tem hočem povedati to, da naš del civilizacije, ne, je premalo seznanjen z njihovimi načini življenja, razmišljanja, izhodišči in da se v bistvu ne poznamo. Ne. Mi zdaj samo se obadamo s takimi zelo ekstremnimi zadevami, kot je terorizem. Ok, Vida, mi tudi na bom rekel, sami pri sebi v zadnjem času v Evropi lahko slutimo, kako rekel, nekatere dominantne verske kulture se začno vesti na en tak radikalen odpadniški način. To ni v zgodovini verstev pravzaprav nič novega. In tukaj jaz ne vidim nobene blazne potrebe. Vera sploh ni več vera, ja, ampak, ampak postaja politika. Vera postaja politika, ok, in to je problem, ne? Ampak ja. Recimo, da smo na tem koncu Evrope vero od politike kot take, ne? Politike kot vede upravljanja naših družbeno-političnih prostorov ločili ravno s tem namenom. Ne? Ja, ampak zadeva je zgodila prav pri nas v obratno smer. Žal, in to pred kratkim. Prav pri nas in prav v obratno smer in to pred kratkim. Ja. Če si kaj sledi v tele naše družbene trende. Dajte povedati, ne vem, če sva na frekvenci. Ja, bil je en odličen komentar v delu na to temo. In stvar je taka, ne, da se politik, bilo je celo tako naslov, ne, kaj bi moral slišati papež. In dejansko so zdaj te zadeve pravzaprav tudi proti neki papežovi zamisli oziroma stališče, ki jih on zagovarja, obračajo v nasprotno smer. Ne. V glavnem stvar je v tem, da verjetno to vse zaradi situacije, v katero smo padli, ne, so stvari potem še bolj občutljive. Ja. Jaz konkretno bi povedala čisto osebno menje, da recimo men, dejanje tistega francoskega učitelja enostavno mi je bilo všeč. Predvsem, zakaj bi otrokom kazal karikature Allaha, zato da bi recimo nekaj dokazal kot neprimerno, ne. Okay. Sploh pa so imeli te Francozi že neke čudne hece, ker dejansko bi se oni mogli zavedati, da so to tako občutljive zadeve, da se kdo besedno provocirali. Provocirali mojega stališča. Ok, Vida, to razumem, pa ne bi se preveč ukvarjal s tem Charlie Hebdojem in s tem midva nisva bila pri pouku, ja, in ne veva povsem točno je bila provokacija. Rekel, da je ali to mogoče splužilo en plas. Ne? Ja, ampak ne veva, je ta učitelj želel zgor govoriti o svobodi govora kot eni čudoviti reči, ki jo prakticiramo v tem srednjeevropskem prostoru, tega ne veva. Prav zagotovo. Ne? Pa tudi, ampak kdo sva, da bi sodila? Ta govora ima različen pomen v različnih kulturah. In za rabca to pomen žalitev. Jaz lahko ti povem iz lastne izkušnje, da ko sem bila v Konji, okay, sem pa s hrbtom bila obrjena proti tej džamiji, ne? Ja. In sem stopila na rob tepiha. Uh-huh. V čevlih. Ja, razumem, vse narobe. In je potem prišel tist varnostnik in me je pač rekel, da se naj umaknem. Nisem sploh vedela, zakaj. In potem je pokazal na čevle in potem je pokazal na tepih in potem je pred očmi pomahal, da se to ne dela. Jaz sem se globoko upravičila, zola čevle tako kot treba.
In potem je prišel en vodič. Vprašal, ok, vida, poznamo detajle vsakemu izmed nas. In mi vse razložil. Vida, poznamo detajle vsake. Da če se mi ne bomo znali obnašati drug do drugega, ne? Na vseh nivojih, od političnega do gospodarskega, do turističnega, če so že pri tem, ne? Ja. Bomo delač prišli. Ne? Tvegamo tudi obglavljenje v skrajni posledici. Ok, razumem. Ja, točno to, ne. Ja. Vida... Ker če mi pričakujemo, da nekdo spoštuje naše norme in kulturo, se moramo zavedati, da moramo tudi mi druge. Ja, ampak recimo svoboda govora je ena od naših norm in en nezanemrljiv in zelo pomemben del srednje evropske kulture. Ja, ja. No, tudi na to bi zdaj lahko rekla, koliko svoboda govora imamo že kje v Evropi. No, sej stvari se odvijajo precej v rikverc in mogoče je tole zgolj voda na ta mlin. Vida, ja, najlepša hvala. Ja, ni nojno, da gre civilizacija zmeraj naprej, veš. Ja, se bojim, da sem zvedel pravkar. No, malo sva pokomentirala za hvala delo. Lepa. Jaz pa sem želela povedati, da če ne bomo strpni in če ne bomo pametno začeli rešiti zadeve, okay. Je se po evropski kulturi vse konča za mizo z dogovorem, ne? Vida. Boš zna biti hudo, ne? Ja, zna biti hudo. Dajmo poslušati še koga drugega. Najlepša hvala, okay, pa lep večer. Hvala. Živjo. Ok, dajmo po vidi prebrati še en odsek komentarja Vidomška, takole pravi. Boštjan se kar spozna na te reči. Samo oklicana islamska država, sicer vojaško poražena, logistično močno omejena in zategadl, akcijsko in marketinško odvisna od osamljenih jezdecev apokalipse ter površnosti varnostno obveščevalnih služb v zadnjih tednih v Franciji in Avstriji ni le vstopila v koalicijo s protidemokratičnimi silami, pač pa tudi s pandemijo novega koronavirusa. Skrajneži namreč na nikoli bolj ranljivo, odprto in svobodno družbo, hudo načeta imunost učinkujejo zelo podobno kot koronavirus. Nikakor ne napadajo le človeških življenj, samih po sebi, ampak raketirajo strast do življenja, umetnost, kulturo, gibanje, potovanja, širino in globino. Sočutje človekove pravice, dostojanstvo, strpnost, razmislek, razsvetljenstvo, svobodo samo po sebi. Mogoče lahko v tej smeri nadaljujemo. Nič 1-475-2-202. Dobar večer. Dobar večer. S kom govorim? Z Marko tam. Marko, živjo. Živjo. Jaz bi dal mojemu prispevku naslov Evropa odpri oči. Ja. Ok, Marko, odprite nam oči. Evo. Dokler je Organizacija združenih narodov z mirovnimi silami delala red po svetu, je bila zadeva še kar v redu. To je bilo recimo izraelsko-palestinski problemi, zauzetje Sinaja, pa z Egiptem, pa tista, kaj je bila že Sueška vojna. Se vsem, mi smo našo zahodno civilizacijo merimo samo še potem, kaj prihaja k nam iz zahoda, konkretno od Amerikancev, Združenih držav Amerike. V naši bližini oni provocirajo in povzročajo spopade in vojne. Mi smo, naša politika trenutna pa sploh je 100% na njihovi strani in se sploh ne zavedamo, da ogrožena je pa Evropa, saj kar se teh beguncev in tega premikov islama na zahod tiče, je izključno samo zaradi tega, da ne bi Evropa slučajno, zato sem rekel, da ne odpre oči. Ves čas od prve svetovne vojne naprej Amerikanci sovražijo Evropo združeno, ker hočejo na vsak način prevladati na celom svetu s svojo slavno demokracijo, ki ni vredna nič. In tisti, ki smo pa vključeni v njihovo, ki se vključujemo v to famozno zahodno civilizacijo,
pa postajamo sovražniki vsega sveta, s katerim je v konfliktu so Amerikanci. Ne da bi sploh to mi hotel. Po oktobrski revoluciji, pa potem, kar je prišlo iz Rusije ven, ker se ni vedel, kaj Rusi s svojimi ljudmi delajo, so se Amerikanci ustrašili tega, da je nekje na svetu prišel slogan tovarne delavcem zemlje kmetom in so se bolj ustrašili svojega razreda tega delovskega in so podpirati začeli mislite si, oni se niso vključili v Zvezo narodov, tako je bila predhodnica organizacije Združenih narodov. Z Angleži so skupaj za ston močno kreditirali Nemčijo in jo oborožili, da je šla spet na Rusijo, da je šla na Rusijo, tako kot so pred, ne vem, vsi hoteli že v Rusijo imeti od Napoleona, pa ne vem še, kjeri germanski majstri so tam po Rusiji hoteli. To okay. Glavnom je bilo treba složnost Evrope, ker so, je pa proti Evropi to v bistvu naperjen, ker so hoteli, ker so se bali, da bi Evropa sama z največjo državo v Evropi, ki ima zaloge. Marko, a lahko to v dva stavka vse strneva? Kaj se dogaja sploh? Zakaj se nam dogaja? Zaradi tega, ker vse gre v to, da se ne bi Evropa in gospodarsko in politično združila, tako kot se je začela združvati, ker smo najbolj huda konkurenca Amerikancem. Zato oni okrog nas delajo te svinjarije, Evropa je pa oslabljena zaradi tega in to močno oslabljena. Ampak kako bo zdaj Evropa oslabljena? Kaj to pomeni? Recimo, kaj bo sledilo takim dogodkom na posteljici iz COVID-a? Kaj to pomeni? Vzpon nekih radikalnih populistov, eskalacija nacionalizma, homofobijo vseh vrst, razpad Evropske unije. Dajte malo, dajva filozofirati o prihodnosti. Ja, v redu, no, ampak vsem bi morala Evropa malo oči odprti, pa enkrat bi morali že izstopiti. Lejte, še to bom povedal. Amerikanci od nas zahtevajo, da povišamo vojaški proračun, mi ga sploh ne bi rabili, ampak ne da narabimo vojske. Marko, zdaj sva že zašla. Hvala lepa, odličen analitik ste, lep večer. 01-475-2202, dober večer. Živjo, Ivana pri telefonu. Ivana, živjo. Bravo. Ja, zdaj le poslušam. Ivana, šokirani smo, poskušamo si tole nekako razložiti. Ja, jaz sem leto sečeri malo šokirana, glede na dejstvo, da se je zgodili na Dunaju, ki je naša orientacija zgodovinska, recimo, ne, ja. Zglobli se nam zlije, ne. Ampak to, da se zgodili verskem oblaznežu, meniti to, isto se bi lahko zgodil desničarskem skrajnežu, a ne, ja. Tipo Brevika. Tako da tukaj jaz ne vidim nobene ločnice, lahko čez dva tedna nas kaj tazga tudi presenet. Ne. Zakaj se nam to dogaja, ne je se mi zdi nekih verskih blaznežov nekje dol na Bližnjem vzhodu, ampak tudi včerajšnji napadalec je bil letnik 2000, če se zamotam, ne? Ne vem, mogoče ta splet je tudi naredil svoje. Se pravi, to so mladi ljudje, yeah. Ki se najdejo v spletnih, ki svoje podporniki iščejo tudi na spletu, recimo, in jih imajo. Ok, pa zdaj verjetno težko svetovni splet okriviva, da je nek mladič namesto rolke ali BMX-a izbral kuhinski nož. Ne, ampak na način podpore, ne, sej, če nimaš tega, če nimaš podpore, se težko odločaš za kaj tazga. Se mi zdi. Ja.
ne vem, nimam tega vse, pa si ne znam predstavljati, kaj človeka žene v to, a ne? Ampak ne moram reči, težko bi krivila samo vero, zato sem dala tudi na drugi strani tudi mogoče reči temu neka skrajnost desničarstvo, ne? Ali pa sledilce Hitlerja ali pa kogarkoli, a ne? Ali pa Stalina. Ali pa Stalina, v končni fazi, no? Ampak tako se mi zdi, no? Mogoče, da v tem, da smo postali, te mladi fantje vajo, da bo na svetu postali mogoče heroji. Ok, to je itak en del te ideje, ki jim obljublja ne vem kaj, pač mučeniško smrt in tako naprej, niti ne poznava tega v detalje, ampak recimo, kaj pa sledi takim dogodkom Ivana, po vašem mnenju? Naprej jaz mislim, da se jih ne bomo še kmalo rešali. Ne, itak se jih, itak se jih ne bomo, še... ampak vzrokovali bodo pa čemu? Ja, upam, da nekemu vsakršnem uporu že v vsakdanjem pogovoru s sosedom. Uporu proti čemu? Proti komu? Proti človeštvu. Mislim, da poležiš, da greš v množico in pobijaš ljudi. Da tega se pač ne počne. No, pa kaj vas je strah samo tega? Ne? Kakšen je realen strah v kontekstu... Mene strah blaznosti na vseh področjih, verskih, političnih in v času te korone. Ok, greva k političnim in verskim blaznostim. A nas bojo recimo taki dogodki, če se bodo vrstili po Evropi, naredili manj ali bolj versko in politično blazne? Dobro vprašanje. jaz mislim, da... Precej enostavno. Ne, ali pa ne, no, ok. Ne, zato, ker se bo treba odločiti, ne, mislim, že ljudje, množice se bo mogle odločiti, kaj zdaj s tem, ne, kako odreagirati na to vrstne in teh dejanj, bo jaz mislim, saj, da bo vse več in več. V bližini nas, upam, da ne, pri nas, ampak... takrat, kad se bo pa zgodilo, bo pa upsi, ne? Kaj pa zdaj? Vse to vas sprašujem, upsi, kaj pa zdaj? Dejanje se že dogaja, zdaj vas sprašujem, kaj pa zdaj? Ne vem. Kaj sledi? Ne vem. Pogovori, predvsem pa to, da... Pogovori, kdo s kom? Kdo se bo pogovarjal s kom? Ja... Ne vem. Kako pa to rešite? Imate kako idejo? Kaj stori, da se nam to več, da se nam to neha dogajati? Predvsem ta ko bi rekla, kult individualizma, tega herojskega individualizma, ki ga na svetu poveličujejo, mogoče malo zmanjšati. No. Sej, ampak v kakšni... Pa biti malo bolj skromni. Ne, Ivana, odlično, ampak v kaki povezavi sta recimo naš individualizem, pa naš materializem, pa naša neskromnost, pa naš pohlep skrajnostmi, o katerih govoriva? Ja, to je podvisno od množice, zdaj, kaj te zanima, ne? Prav, tudi verjetno, kakšni skrajneži so kakšnim elitam tu zelo priročni za dosego nekega cilja. Prej ste govorili o nekem materializmu pa pohlepu, ne? Na kak način, skratka, če se Evropa, recimo, če se jaz pa rok odzoveva na ta način, če vas prav razumem, da začneva nositi second hand kavbojke in postaneva vegana, aha, potem bodo pa rekli, aha, Evropa je pa zdaj, ne razumem, kako bi to lahko vplivalo na deeskalacijo radikalnosti. Ja, sej. Jaz se te.
pravzaprav, res ne. Ne, imate kako idejo, kako to rešiti. Ne? Zdaj na Twitterju berem vse mogoče, od tega, da naložiti ljudi na vlak in jih odpeljati nekam dol. Od tega, ne, da zgraditi zgradit višjo ograjo. Od tega, da začeti z neko pozitivno integracijo in spumpati milijarde evrov v to, da se ti ljudje, bom rekel, sprimejo z nami v nekem okvirju tradicionalnih srednjeevropskih vrednot, prepričanj, svoboščin in tako naprej. Kako pa vi razmišljate? Jaz pa ne razmišljam, da je treba te ljudi nazaj, ampak se mi zdi že sama integriteta teh ljudi se mi zdi napačna že v osnovi. Integracija? Ja, integracija teh ljudi, ki prihajajo. Vse smo malo že zamudili, se mi zdi. To so zdaj že dve generacije. Kaj smo zamudili? Kaj smo zamudili? Kako bi morali postopati? Z pravičnejšim nekim, ne vem, ampak kaj je bilo v osnovi, kaj je bilo tisto, kar je bilo nepravično? To, da je Evropa, da recimo Nemčija recimo potrebovala delovno silo, pa si je ustvarila neko, recimo, turško manjšino za začetek. Ja, ampak se mi zdi, da Nemčija trenutno zgled, kar se tiče preseljevanja. Ok, kaj pa Francija naredila narobe? Francija je naredila že v celem kolonializmu narobe. Če se bi afriški skrajneži pojavili po celi Franciji, bi bilo tudi Francija konc, tako da v Franciji sploh ne morem govoriti. Oni so že v sami osnovi dosem potvala po Zahodnji Afriki, kjer so večinoma kolonizatori bili Francozi in so veliko škode naredili. Tako da mogoče bo sever mogel malo plačati tega dolga jugu, tako ali drugače, se mi zdi, no. Aha, se pravi, bi bilo smiselno sesti za isto mizo in se na nek način spraviti, dogovoriti za neke odškodnine. Ma ne odškodnine, ampak čisto realno gledano, ne moramo reči, da to naša krivda, ampak je, ne. Je sever škodval jugo. Mora to ravnotežje, na kak se mora uravnovesati. Zdaj se mi zdi. Ok. Ampak kako bomo to storili? Mi ne bomo tega storili. Da še v Evropi podrejemo kipe naših kolonizatorskih kraljev, recimo belgijskega, ki je tam pa Kongo haral, pa Kolumbove kipe, pa... Ne. Ja, zgodbe imperijev so tudi temne. Ivana, najlepša hvala. Hvala tebi. Čau. Živjo. Čau. Dober večer. Dober večer želim. Živjo, s kom govorim. Aljaš. Aljaš je moje ime. Me veseli, Aljaš. Živjo. Težka situacija. Težka situacija. Krivi smo pa vsak posameznik pa vsi skupaj, ne? Ja, kje bova začela, pri vseh skupaj ali pri posameznikih? Bova rekla, da bova začela kar pri bazi, pri vsakem človeku samo zase. Odlično. Mene sta oče pa mama vedno učila, da moraš spoštovati. Ok. Spoštovati drugačne, spoštovati različne. Ok. In pričakuj to tudi v zameno. Ampak tukaj je problem, ne? To mislim, da je Žižek v nekem ekspozeju par let nazaj že rekel, ne, da... Mi v Evropi itak problem, ker smo že sami med seboj, kljub temu, da temeljimo na podobnih konceptih, da smo si preveč različni, da bi bili sposobni sami sebe premišljati, kaj šele nekoga tako tujega. In vas sprašujem, Aljaš, ali lahko za nekoga rečemo, da nam je pa kulturno in v smislu vrednot ter nazorov tako tuj, da težko z njim komuniciramo? Da ga težko razumemo? Ja pa ne. V smislu tem, če govoriva, jaz recimo ne morem, nisem na taki intelektualni ravni kot si ti. Kot, ne vem, katerkoli drugi. Katerkoli druga oseba.
To je moje mišljenje. Tvoje je ne, mogoče drugače. Ne? Ne, pa ne govorimo o intelektualnih ravneh. To je brez veze. To je tako kot kilaža mišice ali pa kaj podobnega. Sploh so pa to zgolj domneve. Govorim o nekih nazorskih temeljih, kulturnih izhodiščih, predstavah v svetu. Ja, no se ravno zaradi tega prive pa zdaj do ene velike težave. Težava je pa ta, da pač ljudje so skozi zgodovino kot tako, poznamo dobre ljudi, pa poznamo slabe ljudi. Pa poznamo take ljudi, ki znajo izkoriščati, poznamo take ljudi, ki se ne znajo pri tem izkoriščanju. Uh-huh. Ampak definitivno skozi zgodovino se je dogajalo boje in se tudi bo v nadalje. Definitivno, pa za to bom rekel, glede na včerajšnji kot tak dogodek, pa tiskovnici, pa govorimo nazaj še o mrsikermu. Tiste, ki so bili in tisti, ki bodo. Tako, tisti, ki bodo, tako. Gre predvsem preveliko upletanje oziroma prepletanje politike in vere. Veva, da so institucije vero izkoriščale za mrskej. Tako dobrega kot slabega. Ok, ampak veva tudi, da je v Evropi to načeloma kar kvalitetno ločeno. Ne bi rekel. Ne bi rekel, ok. Ne. Samo pogledajva našo ustavo, pa naše aktualna javljanje vlade. Ja, štekam to, da se pojavljajo nadškofi na tiskovkah vladnih, je to blago bizarno. Pa kar se dogaja na Poljskem, je tudi blago bizarno. Ampak... Ni blago bizarno, ne, se ne strinjam s tabo. Ne. To definitivno a priori ne. Če me razumeš, kaj želim povedati. Ne. A priori ne. Zakaj a priori ne? Zakaj pa? Ne vem, a če ni fin... Če v naši ustavi določeno, cerkev in država ločena. Pika. A tukaj, mislim, ne vem, a se ti zdi, zakaj pa ne a priori, a priori ja, potem takem? Nisva se prav razumela. Misliš, da bi, ne vem, da je nagovor nadškofa, ne vem, kakorkoli, glede na situacijo, kaj pomiril ljudi? Se ti zdi? Ma... Zdaj, ne vem, saj tako, jaz, kot en primer, ne, kot en primer, kot takšen. No? Ne morem soditi tega v imenu vseh, lahko je bil pomirjujoč, bi bil pa previden s tem, da škofje predavajo iz vladnih tronov v Evropi. Ne, na zadnje je to nek dogovor, ki ga imamo povsod in se mi zdi, da je fin. Ok, jaz sem mogoče tukaj... Pač... Da je vera svobodna in intimna izbira vsakega in da se jaz ne vtikam v vašo vero, da vas prosim, da se ne vtikate v moje poglede, to vrstne. To se mi zdi en tak čudovit dogovor. In tak čudovit dogovor bi mogli vsi spoštovati? Ja. In bi bile zadeve veliko lepše, se ti ne zdi? Ja, seveda se mi zdi. No, in točno iz tega izhodi, prav fenomenalno izhodišče si mi dal. In točno iz tega izhodišča bi mogli vsi izhajati. Ja. Kdo so to vsi? Vse so lahko konkretno. Jaz, ti. Celoten svet. Da znamo spoštovati to, da je nekdo drugačen od tebe, da ima drugačne poglede, drugačne nazore, drugačno kulturo. Kdo zdaj v teh aktualnih primerih ni spoštoval drugačnosti drugega? Ali pa kdo bolj ni spoštoval drugačnosti drugega? Nikdo ni bolj, pa kdo je manj, pa kakorkoli, ni eni, ni drugi, bom tako rekel. Če govorijo zdaj konkretno, če se navezujeva na včerajšnji... Ampak mislim, Aljaš, jaz pa kljub vsemu mislim, da nisva preveč poštena. Poglej, Ljubljano, eno relativno odprto srednjeevropsko mesto, ki je recimo islamskim vernikom z veseljem poiskalo prostor, da si postavijo svoje svetišče, imamo eno lepo stavbo, imamo en tak lep prispevek k temu mitu o evropski multikulturnosti in tukaj ne vidva nobenega problema. To je definitivno nesporno. No, da pa nekdo za menoj s kuhinskim nožem laufa, ker domneva, da sem krščen, je pa idiotizem par excellence, ki si ga pa sred Evrope ne dovolimo. Absolutno. Se strinjam s tabo v celoti. Ampak... Se strinjam s tabo v celoti, vendar tudi krščanska vera ni... Ne, če govoriva zdaj konkretno recimo, da... Ja, zdaj se zapletla se bova tik pred informativno oddajo sva. Ja. Pa nisva imela namena jeti nazaj v zgodovino, kaj je krščanska vera počela pred pol stoletja.
pač vsi vemo. Sej, zdaj, okay. Vsi smo hodili v šole, vsi vemo kaj in kako. Kaj ali jaš, žal se morava posloviti. Nikaj, Miha, bova drugič. Živjo. Lepo bote. Srečno. Tudi vi, živjo. Spoštovani in cenjeni, najlepša hvala vsem. Toplovod kot vedno ni rešil sveta. Predajam vas v naročje novih informacij. Se slišimo prihodnji teden.